Živijo, živijo, ljubitelji narave in pohodništva, dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter in danes gremo na eno fantastično turo. Ja, po tem vodu ste najbrž že videli, da smo nekje na Bovškem koncu. Tole za mano, sicer se ga malo slabše vidi, je Polovnik. Na tej strani je Stav, za nami oziroma smo v vasici Žaga in gremo na Veliko babo. Jaz spet, že tretja letos. Z mano sta Iztok, ki je bil že na eni veliki babi z mano, pa Martina. In planujemo v krožni turi, sem nazaj prijeti. Vmes se bomo tudi malo še v Italijo spustili, proti dolini Rezije. Razgledi bo fenomenalni, več ali manj pa vse, kar bomo prehodili, bom prvič prehodil oziroma vsi bomo prvič prehodili. Tako smo kaj tudi zgubili. Tole je Kobariški Stav, tole pa Meglica. Za razliko od zadnje ture, ko smo po Bohinju delali, smo bili večji del poti v senci, pa danes smo zelo na južnem pobočju in se bomo lahko nabirali vitamin D ali pa proizvajali. V tale prvi del poti bomo pa hodili nad, pa tudi zadnji del, ko smo vračali nad kanjonom Uče. Tole tudi moram ta kanjon še malo bolj spoznati. Tle sem se v bistvu samo enkrat sprehajal po tej poti, ker sem šel do slapov na Globoškem potoku, ki ga bomo pa tudi danes prečali, ta kanjon oziroma to slapišče. Ne bi bilo to najvišje slapišče v Sloveniji. Smo že na prvem jutranjem sončku. Tole so pa italijanske metnine, pa nema s prve vojne ali z rapalske meje. Če se ne motim, bomo tukaj iz te strani nazaj prišli, zdaj pa gremo gor. Drugače pa tale Velika baba je tudi 2000-ak, slabih 2100 metrov visok. In glede na to, da tukaj je štart precej nizko, bomo naredili tudi kar nekaj višincev. Mislim, da okoli 1800, kar je kar konkretno. Pot na Veliko babo je sicer markirana, ampak ni ne vem koliko hudo hojena. Tako kot v bistvu večina poti tle okoli. So bili z Istokom govorila, če se greš tle ture, so vse zelo kar precej resne, kar se fizične zahtevnosti tiče. Takoj imaš 1500 višincev, zato ker tako nizko štartaš. Pa precej manj so uhojene, kot pa tamle bohinjski konec ali pa kranjskogorski konec. In tudi markirane so večinoma, markacije so večinoma kar stare. Tako da je fejst tudi imeti kakšno mapo s sabo, da se preveč ne zgubljaš. Smo že na prvi planini, ki jih je bilo tlelo kar nekaj, ampak ne vem, kako se imenuje. Kakšen pogled dol. Prvo slačenje oziroma drugo, zdaj že kratke hlače. Jaz sem pa kratke hlače v avtu pozabil, tako da nam danes malo švicu. Šlih mene.
Ne sem za kratke hlače. Bi si kar najraje v spodnjice dal. Je pa res tako kar lepo spanje, ampak razgled pa še lepši. Zdaj smo 2. novembra, tako da tukaj polet ali zelo zgodnji biti, ali pa raje ne hoditi, ker mora biti pa res peklensko. Prav zanimiv, zadnjič v Bohinju nikjer ni bilo več listov, tle so pa eni še kar zeleni. Tole čez je Kobariški stol, žaga, se mi pa zdi, da se vročina še od te megle malo odbija. Tole je pa Polovnik, zadnje pa greben Krnčice. Je pa ta prav kolenogriz. Tukaj dol pod nami se v mojem sliži sotesko Globoškega potoka, pa tudi, kakor vem, ena potka tle dol pele. Ampak mi še kar gor. Se pa celo za ene 5 metrov poravnalo, ampak samo za 5 metrov. Tukaj pa tudi nekaj je bilo včasih. Tale, ki sem ga pa prej pokazal, če se ne motim, da bomo pol tudi tamle gor, da bomo šli tam čez, pa se tam dol spuščali. Nisem pa 100%. No, tukaj pa tudi ena potka gor pripele. Ni dvakrat zreč, že tu kakšna mulatjera, čeprav je malo strma. Zdaj pa izgleda, da prihajamo na planino Ognjenik. Prav tako divje ime. Če ne drugega, je razgled tako divje, da ima tako ime. Bo pa tle seveda tudi malo pavzice. Se malo naužijemo telih lepot. Smo pa že na 1000 metri. Tele šipke na grmu čisto komot tudi pojeste. So užitni. Kar se ti naprej, Martino? Pa jaz rekel, če se rekel prvi. Levo ali pa desno, če ti to mora. Ja, še šefle tle. Lahko pa pričakujemo, da bo od tele planine naprej pot še manj uhojena. Sem pa kaj kakšna markacija, je pa še kar lepa. Koliko imaš to? 20? Druga vojska sigurno ni tlele delal telih škarpic. Tlele za mano je tudi ena mulatjera gor odcep. Drugače smo pa nekje zdaj na pol poti, kar se višincev tiče. Smo okoli 1300, ko malo na pamet rekel. Tukaj smo pa prišli do eno ta pravo avtocesta. Prav luštna. Malo gremo zdaj okoli hriba, pa tam malo bolj po severni strani gor ali pa po grebenu. Ugibam. Je pa tale pot sem skoraj 100%, da je iz časa prve svetovne vojne, ker na uni strani, se pravi na Polovniku in na grebenu Krnčice, so imeli Italijani položaje. Ta je bil pa verjetno malo bolj zaleden konc, pa kaj, da so tudi napadali kaj proti Bovcev, ker je bila tudi avstro-ogrska vojska. V času Rapalske meje niso imeli potrebe, da bi tle vojaške poti delali. Vsaj po moje. Prehajamo pa še na eno planino. Mulatjera gre kjele naprej.
mi pa levo na planino. Tole je greben Krnčice, pa zadnje najvišji Krn. Tole proti Tolminu pa Kobaridu. Smo pa na planini Baban. Še eno zanimivo ime. Malo smo se zasedeli tlele, klope pobrali z nog, zdaj gremo pa naprej. Te še kakšni razgledi so tle. To je pa noro. Tukaj se za nekje 90 stopinj obrnemo, zdaj kar nekje naravno skale gor. Zdaj tukaj po teh travnikih se poči izgubijo, ne, tudi nobene markacije še nismo videli, ampak sam po tej dolini gor in eno sedlo tle, ki se zadaj sicer skriva, ga malo višji posnel. Pot je pa drugače označena tle po desni strani, tle, kaj jaz zdaj hodim, ampak koliko sem rekel, ni nič vidno. Pol pa spet priješ na del, ker se mogoče potka celo malo pokaže. Pogled nazaj. To je pa to sedlo, na katerega gremo. Se da celo še markacijo najde. Je pa kar peklensko po tem travniku gor. Nazaj so pa itek, da vedno lepši razgledi. Proti vrh sedla nas počaka pa tudi en možic. Jaz sem malo špricnil naprej, ker mi je pasal se malo znoret. Sem se malo prešvical. V glavnem nisem še čisto na sedlu, ampak tukaj je tak prvi prelom, pa lep razgled, pa bom kar tle počakal. Zdajle, ko imam še malo časa, lahko kakšno rečem tudi o lenjevih hlačah. Ne bojo črne, ampak take bolj na sivo. In zdajle, ko grem gor, v bistvu prvič, da jih probavam sploh v vročini, no. Tudi nenamerno, ker sem hlače pozabil, ne kratke, ampak moram reči, da sploh ni panike. Hlače sem si zavihal, zračnike itak odprl, pol tudi žepe si vse odprem, pa jaz si pa tudi šlic odprem, da je čim bolj zračno in je prav ni mi tako ful vroče, no. Tako da sem zelo zadovoljen. Bojo pa kmalu. Gremo še malo razgleda, po mojem, da se tamle čisto v daljavi, da se celo morje vidi. V glavnem tale prvi je greben Stola, pol je Matajur. Tole so potem, sigurno so Trnovska planota in Golaki. Zadaj se tudi, ko se lepo, dolgo že nisem videl, Snežnik vidi. Kobarid pa Tolmin sta še v megli. Tole je greben Polovnika, Krn, greben Krnčice. Za Krnčico zadaj je Krnsko jezero. Potem imamo, takole so Triglavska jezera, pa potem je Kanjavec, pa Triglav se tudi čisto na robu vidi. Zdaj smo na Tavžen 750 približno. Super, zica,
Drugače pa tukaj po tej dolini, če prišli čist skozi, čist naravno črto dol potegneš, pa bi na slab boka prišli direkt. Tako imamo pa še naprej. Vejte, koliko jih tamle laufa. Lepa družinica. Tole izgleda, da je naš cilj. Gremo tle desno not, pa kakor sem pogledal okoli hriba, pa z druge strani gor. Tole je bila nekoč markacija, gor so pa Možici. Smo že nekje 1800, tako da sta že Matajur in Stov nižja od nas. Tle se po mojem preči, pa kele naprej, tako malo levo, pa še bolj levo. Višji smo, lepše se more vidi. Tlele se dol v Tržič direkt vidi. Pa tamle je pa isto, kar rekel, da tudi Umag prepoznam. Bomo malo više še pogledali. Zdaj smo se preselili po tak prav visoko gorje, ki je vedno manj trave. Gamso je pa neomejeno tle, sam piska. Tale veliki Babonski skedenj, tista mulatera iz te zadnje planine, iz te Babonske planine, pripelje z druge strani gor. Iz te gre pa kao markirana pot gor. Mi pa semle not. Tole pa meni se zdi prva ta prava senca do zdaj. Pogled je pa... Tole je pa čist nepoznan svet zame. Bomo pa gor pogledali, ko sta zdaj vrhovi. Če ni tale naravnost, velika baba, pa tole, ki sem mislil, da je nekaj drugega. A vidite razliko med temi kamni, pa temi zdaj, v barvi. Te so bolj sveže tle, tamle gor se je pa utrgalo. Vsem sem se prele motil, tale je, mislim, da zelena čuklja. Mi pa, zdaj bomo kmalu do Razpotja prišli, pa levo gor zavili, tako da bomo še ne, po mojem ne, 20 minut pa smo gor. Tamle se pa že vidi poljske zastave, kar pomeni, da so to italijanske markacije. In tlele verjetno se bomo združili s potjo. Zdaj pa tudi pot, kar precej bolj ohojena. Tole pa po mojem, da je Jalovec naravnost. Tole pa po mojem proti Kaninu. Po mojem še 10 minut, pa smo na vrh. Končno spet na sončku. Evo jo, dobrodošli na Veliki Babi, mejni kamen. Gremo ajde, takoj kar razgled pogledati. Tole mislim, da je pa najlepše proti naši Smaragdni reki. Takole je Kobarid, Tolmin, tako kot smo rekli, zadaj je Snežnik, malo desno, Trnovska planota, tole je, smo rekli, Polovnik, Krnčica, oziroma greben Krnčice. Pa tukaj nekje tako proti Komni, proti Bohinju, takole, čakaj, da vidim, ja, takole dol mora biti Bohinj. Pol je tole, tole je Trenta, tukaj je Trenta se vidi. Pol naravnost je Kanjavec, pa seveda Triglav. Pa potem je tole greben Polovnika, ne Polovnika, kaj zdaj govorim, tole je Svinjak tle zadaj. Pa je pa greben naprej Bavškega Grintovca, pa dolina Bavšica, pa potem je Loški greben, pa je zadaj
Najvišja se vidi, Škrlatica, kava si drugega ne more biti. Ne, Loški greben je tale, tukajle. Ta je pa še tisti Pelci, ali kva so že. Pa potem Jalovec, Mangart. Kaj je noro. Levo, Peter Skalarja. Koča Petra Skalarja, dom. Pa potem tole je pol verjetno Prestreljenik, po mojem. Ja, tukajle bo pa pol tlele, tiste tam zadaj, mora biti pa veliki Kanin. To po mojem to, zdaj se pa kar malo znajdem že. Evo, zdaj smo pa še tukajle dolina Rezje spodaj. Pa tistle naprej mora biti po mojem Dolomiti. Vem pa ne, pa tudi Karnijske mora biti nekje. Ampak ne me prav držati za besedo. Mi smo pa zdaj tukajle okoli se bomo dol spustili. Tle od spodaj je bivak. To je dolina Rezje. Se spomnite zverinice iz Rezje? Oni, ki ste toliko stari kaj jaz, pa starejši. Tole je Skutnik in tam dol bomo pa pol šli nazaj dol proti izhodišču. To je to. Še to mogoče, ne, tole je ves greben Stola, imam plan. Sem ga tudi, zdajle 2 dni sem imel plan, da bi šel, pa smo se raj za tole zmenili. Tukajle spod je mejni prehod, bil včasih, no, ampak stavba, odzadaj se pa morje vidi, no. To sem hotel še pokazati. Še zadnja člavenica odprave prihaja na vrh. Juhu! Kje je nasmeh? To, bravo! Evo. Bravo. Prav lep tale dimnik zdaj, ki sem na lepko dal gor. Selfie z vrha. Zdaj pa gremo dol na Skutnik, še mimo bivaka italijanskega se spustimo, pa na Skutnik, pa proti najlepši reki. Kar nekaj ure tukaj. Ne, bomo hitro, pa skozi po sončku. Pa še slapove bomo, in slapov bomo šli. Tako da ostanite do konca. Tina se šla kopati. Ja. Tale lep pogled je kar težko dol iti, ampak bo počasi treba iti. Še te zadnjič danes, Triglav, Škrlatica,
Jalovc Mangart. Pa že skriti zadnji. No, tlele smo pa zdaj na sedlu, ki je dol proti dolini Rezje, tukaj malo nižji dol je bivak. Pa bomo pa mi levo pričeli na Skutnik, tako kot sem že rekel. Pa še en pogled nazaj. Kakšna škrbina dol, ne? Po tistole kočo, ko se spodaj vidi, 2-3 ovinke nižji se pa parkira. Če greš iz Rezje gor. Drugače pa tukaj z Rezje gor so enkrat z Alešom že lezla, so imela tole divjo babo že za cilj. Divjo babo, veliko babo. Ampak je bila, se je na poti gor, se je udela v megleno kapo in pol niso šla, sva tlele nekje obrnila, malo pod telim sedlom, pa sva šla pol na Skutnik, pa en tak krog, da so se tlele malo sprehodila. No. In je prav lušten videti, kaj nama je takrat megla zastrla, no, res veličastno. Je tako, če hočete, lažji vzpon, se pravi krajši vzpon, na veliko babo je tukaj iz Rezje najbolj enostaven. Pa tudi iz B postaje oziroma Gozdec je sigurno manj višinca oziroma lažja pot, kot pa smo jo mi šli delati. Si poglejte, no, eno ali pa drugo varianto. Semle do tele Rezje je precej zavozati. No. In takrat so se z Alešem vozila, še pa še. Tale stena se pa zdi kar taka strašna, ne. Priješ pa gor, ni pa ta velika baba čisto nič posebenega. Med drugim smo spet na sončku. Tole pogled v slovensko deželo. Tukaj sta dva taka sorazmerno zoprna dela telih skal za pričati. Tukaj drugače itak je dež, voda dere dol. In takrat, ko so šla z Alešem, bo tle še veliko bolj vlažen. In v glavnem, treba previden biti. No. Da je Martina pokazala, kako biti previden. Tlele za vogalom je pa bivak, pa že voham, da je en tam, ki smrdi po cigaretih. Evo, piksno, rdečo. Takole izgleda pa italijanski bivaki. Približno podobno vsi, kar sem jih do zdaj videl. Je za razliko od tamle, ko smo šli gor, iz Žage, po slovenski strani je tlele kar veliko ljudi. Tudi za gor pa na vrh so še 3 Slovenci prišli, pa smo še 2 srečali. Pa tlele pri bivaku zdaj kar 7 ljudi. Ampak verjamem tamle, ko bomo spet prišli čez greben na slovensko stran, da spet ne bo nobenega. Tole je naš razgled. Tole je prehojena pot. Tamle gor smo pa bili. Zdaj smo pa spet na mejnem grebenu. Evo pogled proti izhodišču. Skočimo še na Skutnik, pa tamle po grebenu, skozi dol. Pa nekje tole grapo prečimo, to je grapa Globoškega potoka. Pa smo pa že na cilju, skoraj. Dobrodošli še na Skutniku. Tale pa 1720.
Gledamo, kje smo se danes potepali. Tlele gor smo bili. Pa tamle smo šli gor, po tistelih gozdovih. Dol gremo pa kar tlele, po grebenu. Malo še ostankov Soške fronte, čeprav po mojem se tlele nisem več streljal. Smo prišli pa na nekdano mulatjero, bomo malo cikcakali proti dolini. Imamo pa še dobrih 1000 višincev do dole. Kar dobro se spuščamo. Smo prišli na prvo planino, pa kakor vidim, kar nadaljujemo naprej. Bomo počasi zamenjali trave za gozdno stezo oziroma mulatjero. Koliko je pa tole luštna pot proti tem, kar smo zdajle hodili, da gremo pa kar rakete dol. Pogled še enkrat na veliko babo, tole hiško, se je pa z vrha tudi videli, verjetno neka lovska zadeva. Luštna hiška, tudi voda je tle. Ne vem, sicer ali pitna, ampak dobro splakati the best. Sedaj pa celo prespatle. Sicer tole deževance, ampak v gorskih kočah je večino kar pijejo. Tako da neč ne biti nekih težav. Smo pa kar veseli, da smo se malo frišali. Neki specialci, pa to on je pa to naredil prvič v 2 letih. Vem, da ene vrhove do odhoda so prši, ne vem, en vrh so prši zjutraj, so vsi zmačkani, ker so ga žurali celo noč. Pa kar se normalno rabi, 3 dni so oni naredili v enem dnevu gor in dol, recimo, ne. Pa pol ne vem, če je bil, ne. Prav 6 zdaj slutam, da. Smo šli par ovinkov prenizko. Naša pot gre tukaj naprej. To mi izgleda pa kot ena lovska steza. A si se zapel? Zelo premaj. Zdaj prihajamo pa počasi do Globoškega potoka. Kar dobro se dol sliši. Se kar strmo spuščamo. Pa drsi po listi seveda. Še dobro, da je suho. Še dobro, da so pred nami, mislim, da 2 dni pred nami sem videl eno objavo, da so tukaj hodili in prav super je, ker se vidi liste, ki je shojen, da je taka precej sramežljiva potka. Je pa vrisana na zemljevidu. Pri Globoškem potoku sem enkrat že bil, kot sem že omenil, no. Ampak po mojem, da je tisti malo nižji, oziroma siguren sem, da je malo nižji, so kar tako orang slapovi. To je bilo tudi zanimivo se enkrat malo sprehoditi. Sem rekel, to največje slapišče v Sloveniji. Bo kar zanimiv čez splezati. Kar nekaj vode. Par metrčkov ima, ne?
Tukaj zdaj dol pa so pa ti sunite najvišji slapovi, saj kakor jaz sem, no. Zna biti kar pestro, res. Enkrat bo treba iti pogledati. Ne vem, če se vidi, ampak Tolmuni so pa nori. Tle pa še vse zelen, ke je bilo polet. Tudi toplo je glih ene toliko. Zdaj sem pa že na eni taki, rekel, kulturni višini, ne? Da lahko pričakujemo kmalu avto. Sploh ne vem, če sem danes omenil, starša sta tudi zraven šla in sta se one dva na stol gor, oziroma proti stolu gor zapeljala in konc pa sta pa gor nekaj še pešačila do stola, do vrh, pa sta pa malo po grebenu šla sem pa ke, malo na sonček uživati. Ne vem točno, kaj se sta obdelala, ampak v glavnem sta se javila, da je bilo super. Tako da mogoče še ena ideja, da takole lahko tudi različne generacije združite pot, eno daljšo pot, ko se semle peleš, da se ne peleš glih sam. Sem mislil, da je šla skozi svoje, da posnamem, da me je zafrkala. No, pa smo na eni od planin, bom napisal, kjera je. V glavnem tukaj tudi zipline pride, pa kele desno se gre pod Globoške slapove, pod tisti najvišji slap. Spod prideš tudi lustom pod slapom zakopati, tam šli pa še do ziplina pogledati. Tale jeklenica, kakor vem, je od ta starega ziplina, da ni več aktualna. Tukaj pa zdaj, tukaj pa ta aktualni zipline pride. Tale pa tudi verjetno zipline, ki ni več aktualen, no, vsaj po mojem. Ker, kakor se spomnim, so se malo nižji sprehodili do naslednje zajle. Naša pot gre pa tamle. Tole morate vedeti, da je delo Italijanov. Noben drug se ne teh škarp lotil delati. Takole pa se je naša pot zaključila, oziroma naš krog zaključil. Sicer piše, da tudi lahko greš skozi Ulčjo dol, ampak jaz sem enkrat probal iti, sem prišel sem do zajle od ziplina, pa sem se pa vrnil. Zdajle sem malo zlobiral, pa gremo pogledati tole pot, ker sem tudi na zemljevidu pogledal, pa je vrisana, pa ni vrag, da je ne najdemo. Nov zipline. No, tukaj sem že bil, ampak nisem pa telih tabel tam gor videl, pa potke, ki je lepo zakrinkana. Ta kanjon Ulčje, kakor vem, je edini pravi rečni kanjon v Sloveniji. Mogoče sem malo prehiter rekel, Kokra ima tudi nek kanjon, ampak še nisem bil, no. Ampak sigurno ni toliko mogočen, kot je tale, no. Tole pa še zadnja jeklenica ziplina. Ni daleč, ne? Sam je Ulčje vmes. Viš, ko je lep, je res tale kanjon. Gremo še na Brv pogledati. Pa ne moram verjeti, da sem prvič tle. Kje drugje boljši plac najdeti, kot pa na teli Brvi za zaključek, Res, prav ena pika na i celemu fantastičnemu dnevu, izletu. Mene je bila res spet ena boljših tur, ali pa veliko boljš, kot sem pričakoval.
Hvala, da ste šli zraven. Hvala za povabilo. Ja. Kaj bo vama? Ja, tehnično nič kaj posebnega, kondicijsko pa krno. Sploh tista prva stran do vrha je cela na soncu, pa dosti strma, tako da tam je bilo treba kar grist kolena. Polne trave, ne? Ja, pa kar nekaj višincev, ne, tako da drugač pa konkretna tura. Če povemo, zdaj povej statistiko. Statistika je približno 1800 dobrih višincev, 16 km, hodili smo pa 9 ur pa pol Ja. s postanki, ja. Da, čist primerljivo s Triglavom, tako, Ja. za idejo. Čist, ja. S tem, da je še težja pot, ker ni uhojena, pa te trave, pa to, pa veliko si na soncu, kot Ja, smo tisti rekli. pobere kar ogromno Ja. energije, ja, po tistih luknjah pa trava. Ja. Ampak Bravo mi, ne? Se splača. vrhunska tura, res se splača, razgledi. Fenomenalni. V bistvu je prav noro, ker je v bistvu to ta zadnji hrib, preden se, oziroma ta zadnja gora, preden se pol hribi naprej začnejo. In je ta zadnji 2000 in je v Panonsko nižino fantastičen razgled. Julici celi, pol tam, ne vem, kaj se Karnice vidi, pa Dolomite, ne vem, kaj vse se vidi, v glavnem, tako da danes se je videlo od Benetk Ja. do Triglava praktično. Ja. pa Snežnika, pa vse, Vse. Učke. Učka. Martina, Ja, zdaj ti. Ja, vse sta povedala, to, kar je rekel isto, ker si zagriz kolena. Ja, Dobra tura, res se splača. super, je. Evo, To je to je to, smo povedali vse. Smo. Lepo, da ste ostali z nami do konca. Pejte v naravo, lepo se imejte, radi se imejte, poživite. Se kmalu vidimo. Čau! Čau. Čau.